Spoštovani otroci, kdo je Umko? Je ta, ki je šunko. Igra na plunko, strelja z bumbumko in hodi z neko bunko. Ne, ne, ne. Umko je veleum, velekljun, velebum, ljubljenec modrih trum, znak za razum. Torej, ta umokuhar je muhar in pišmeuhar, zmrduhar, stremuhar in sploh voluhar. Ne, ne, ne. On je za kratek čas. On je za špasen glas. On je za glasen špas. On je najboljši za vas, dragi otroci.